Pa smo obhajali tudi sakrament bolniškega maziljenja. Zdaj veste, kaj je to. In ko ste to slišali, ta sakrament ste rekli, a tako pa še nismo na koncu, da bi morali prijeti sakrament bolniškega maziljenja. Če tako mislite, potem bo treba še velikrat poslušati naše škofe. To je sakrament, pravi veliki kardinal Robert Sarah. Vsak, ki je krščen, mora prijeti sakrament bolniškega maziljenja v svojem življenju, posebej, če je bolan in starejši. Nič ne govori o umirajočih, o tistih, ki se poslabljajo. Tako naj bo danes, na to nedeljo, tudi odgovor na pastirsko pismo škofov, da bomo poskrbeli, da bi naši bratje in sestre, naše skupnosti, kjerkoli prijeli sakrament bolniškega maziljenja oziroma obisk duhovnika. Halo, pokličete bolniškega duhovnika iz bolnišnic, običete, prosim, našega, ki je na zdravljenju, pa nič ne treba reči, da je že pred smrtjo ali da je v nevarnosti. V bolnici je in takrat lahko pride duhovnik. In če ne bo se prvič odzval, pa še pokličete. In če pa ne boste ga dobili, pa meni pokličete, pa bom jaz poslal policijo, da bo zašla. Ravno skoraj zato, da se ne bi bali tega sakramenta, ki ozdravlja na telesu, na duši in na duhu in Gospod dela tudi čudeže, ne to olje, ki ga imam tudi na oltarju. Ampak Jezus po tem sakramentu, veliko čudežev sem že doživel, niso nekaj zapisani. Skozi 40 let skoraj delam pri bolnikih, pa sem marsikaj sam doživel. Sam sem že 8-krat prijel. Vidite, pa sem še tle, pa sem še živ. Pa če bo vse prav, bom šel še daj na kredelca. Tako vam Gospod danes daje to milost, da tiste, ki bi želeli prijeti sakrament bolniškega maziljenja, pa se strli, ne pomaši. To spada zraven. Pa ste rekli, da se pa dolgočasimo. Pa mislite na tiste, ki cele noči ne morajo spati, ki so bolnice, ki so doma. Ta sakrament se običajno obhaja tam, kjer so srečane za bolnike in za starejše. Pa bomo danes izjemno tudi pri vas to storili. In Gospoda poklicali naj stopi z križa, pa nam pove, da je po trpljenju in križu tudi vstajenje. Zato se ne bomo bali tega sakramenta. Nad bolniškim oljem bomo najprej vzklikali zahvalno molitev. Bo ministran prijel. Bomo rekli 3-krat hvaljen bodi Bog. Hvaljen Bog, vsemogočni Oče, ki si poslal Sina na svet zaradi nas in našega zveličanja. Hvaljen bodi Bog. Hvaljen Bog, edinorojenji Sin, ki si se ponižal in postal človek in ozdravljal naše bolezni. Hvaljen bodi Bog. Hvaljen Bog, Sveti Duh tolažnik, ki nas svojo močjo utrjuješ, da premagujemo naše telesne slabosti. Hvaljen bodi Bog. Dobri Oče, s tem svetim oljem bo maziljen naše bratje in sestre. Spremljaj po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Sedaj pa kar pogumno. Tako kot ste navajeni za sveto obhajilo, tisti, ki čutijo v sebi potrebo, da bi prijel bolniško maziljenje, čist zdrav pa ni nobenega, razen morda čisto majhnega dečka ali deklice. Ne smem reči, da vsi pridite, ker za ta sakrament je tudi potrebno, da smo prej ali kasneje tudi pri sveti spovedi, če lahko. Ja, male grehe tudi odpušča ta sakrament. Pa vse grehe
V tem primeru, to je pa res, ko bolnik več ne more upraviti spovedi. Zato je tako dragoceno, da k bolniku pokličemo duhovnika. Ne se dolgočasiti med tem, pojmo kakšno Marino pesem in pristopite vsakega mazilim na čelu, pa na rokah in vsakeč rečete amen. Odprimo srce in sebe Gospodu.